Tovariši in tovarišice, v nedeljo 23. oktobra smo volili novega predsednika republike. Žal je bila udeležba mnogo nižja kot na spomladanskih volitvah poslancev v državni zbor. Še posebej pa je zaskrbljujoče dejstvo, da smo se volitev ravno mladi udeležili v izjemno nizkem številu. Kot da nam je vseeno za našo prihodnost. To nikakor ni sprejemljivo. Neudeležba je tokrat, kot ponavadi, pomenila veter v jadra desnici. Tisti desnici, ki želi prepovedati delovanje naše organizacije. Tisti desnici, ki se klanja Hitlerjevcem, domobrancem in ki na vso silo skuša predrugačiti zgodovino in sebe ter svoje prednike oprati neizbrisljivega madeža narodnega izdajstva. Udeležba na volitvah, referendume, ni le pravica, ki nam je daje zakon. Ne le domoljubno dejanje, ki ga storimo, kadar pač utegnemo. To je oboje in še več. Predvsem pa je to državljanska dolžnost. V drugem krogu, 13. novembra, bomo izbirali med dvema kandidatoma. Odločali bomo, kako želimo, da nas svet vidi. Pomislimo na vrednote, za katere so se borili naši predniki mednarodno osvobodilni boj. Kateri izmed kandidatov najbolje predstavlja vrednote antifašizma, svobodomiselnosti, solidarnosti, tovarištva? Odločitev je naša. Gremo voliti!